Mislim, da nobena odločitev, ki je danes na seji mestnega sveta, ni dobra, ker imamo scenarij, ali bomo sprejeli podražitev, ki je za naše občane slaba in bom rekel, na to se vekako nisem ponosen. Druga zadeva pa je, da bomo blato odlagali še naprej v Dogošah in bodo pač krajani tam prizadeti. Se pravi, danes mestni svetniki ne bodo imeli lahke naloge dvigniti roke za karkoli, ker nobena od teh odločitev ne bo dobra. Iskali bomo v bodoče, se pravi, trajno rešitev tudi skupaj z državo, da bi lahko z blatom ravnali samo skrbno, drugače in ceneje. Že v tem času, bom rekel, bi se zahvalil krajino Dokoš, da smo v tem času odlagali blato, smo znižali iz prvih 220 evrov po toni na 169, tako da nekaj smo dosegli, glasovanje na mestnem svetu bo zahtevno. Je možno, da krajani Dogoš tudi dobijo kakršnokoli nadomestilo v kakršnikoli obliki že? Nekoč so nekaj časa že dobivali, recimo, da so bili oproščeni nekih plačil, kako je zdaj s tem? Glejte, vsekakor, rekel sem sam stališča, če nekdo nosi neko okoljsko breme, mora od tega dobiti tudi nekaj imeti. Vendar je zdaj še preuranjeno reči, kaj in kako iskali bomo seveda rešitve.